Kaj pa glede na to, da ste kmetijski minister, pa imate pregled nad vsem, kar se dogaja, kaj pomeni ta sejem za vas? Ta sejem pomeni več stvari. Kot prvo, da kmetice in kmetje imajo možnost, da se družijo. V tem divjem času, v divjem tempu, tudi druženje potrebno, ni pa prostora za druženje. Ne? In tukaj se ljudje dobijo, se kaj pogovorijo, kakšne izkušnje izmenijo, in to se meni zdi najpomembneje. Drugič, to je tudi možnost, ker lahko tudi kmetice in kmetje prodajo nekatere izdelke, ki sami naredijo. Jaz si želim, da bi bilo tega še več. In kot tretje, je tudi možnost, ki vidijo, kako napreduje tehnika, tehnologija, lahko tudi kakšni stroje mogoče bolje kupijo, ker so proizvajalci na kupu in lahko potem bolj zbijajo cene. In ne nazadnje, tukaj lahko tudi, ker so predavanja prisotna, dobijo kakšne nove informacije, kaj naj počnejo, da bodo lažje živeli. Najlepša hvala. Ti si sejmo še mogoče, da bi gledali. Moram reči, da tisto, kar mi je tako zelo všeč, je, ni pesimizma, ni jamranja, da se nič ne splača, ampak tukaj se vidi, da ljudje vedo, da se tudi v kmetijstvu splača živeti, splača delati in pri proizvodnji hrane in količina obiskovalcev in tudi količina razstavljavcev, ki je sploh večja, kako je kapaciteta sejma, kaže, da vsaj v kmetijstvu smo se od tega grdega pesimizma, ki je v državi tako zelo prisoten, se malo odmaknili.